ravnateljica Univerzitetne knjižnice Maribor je zame privilegij, ker je knjižnica lepa, ker je funkcionalna, dobro organizirana in ker v njej delujejo prijazni zaposleni. Ti vam znajo svetovati, kaj dobrega prebrati in ko ne bo več kriznih razmer tudi, kje najti tih študijski kotiček za vaš študij. Zato prijazno vabljeni v UKM.